zaposlen v našem podjetju je bil Gregor Anderlic. Pri nas je že od leta 2009 in lahko rečem, da imamo zelo dobre izkušnje z njim. Komunikacija z njim je popolnoma netežavna in opažamo tudi, da je kot nek mentor ostalim gluhim in jim pomaga pri vpeljevanju v podjetje in pa tudi komuniciranju v podjetju.